No, zdaj smo videli v bistvu en vidik, ki ga je predstavil gospod Brus, ki je zanimiv, predvsem z gospodarskega vidika. Seveda imamo pa priložnost tudi predstaviti naravovarstveni pogled na prirodna drevesa in bom to kar poskušala jaz predstaviti. In mogoče en del razprave, ki se je že začela zdaj z vprašanjem Branke Kačak, kar smo v bistvu malo nadaljevali. Tukaj gor sem dala fotografijo gozda, ker naravovarstveni pogled gleda ekosistem in gleda recimo gost, tudi v kjeru tvojevnih dreves. Ampak vse... Treba, začela bom nekako na začetku. Tvojevne vrste so po definiciji malo poenostavljeni. Vsi živi organizmi, ki so vnešeni na območje, ki ni njihovo naravno območje razširjenosti. Pri tem bi rada podarila, da to gre za vrste, ki jim je človek pomagal v novo okolje. To niso vrste, ki same širijo svoj areal in ga tudi mnoge širijo in ga bodo še širile zaradi podnebnih sprememb. Vse to poljubne vrste, v bistvu zdaj zasedajo lahko višje nadmorske višine in bolj severne geografske širine, če gledamo severno podobno. In če pogledamo tuja rodna drevesa in kakšni so bili vzroki za vnos, gospod Brus nam je že lepo predstavil zelo široko paleto vnosov vseh, razlogov za vnos vseh tuja rodnih vrst, ne samo drevesnih, ampak pri drevesih nekako ključne so izboljšanje gospodarske funkcije gozdov, kar smo tudi slišali, to je eden izmed najpomembnejših vzrokov za vnos tuja rodnih dreves. V preteklosti, ko je bil kras gov, so imele pomembno funkcijo tudi pri pogozdovanju na krasu. Zdaj sicer nekatere delajo težave. Še vedno so zelo zanimiva okrasna drevesa, ker je bilo izpostavila tudi Tina v svoji predstavitvi. Skratka, ljudje si želimo egzotike, želimo si nekaj posebnega, da bi na čem izstopali. Tudi na čebelarje ne smemo pozabiti. Predvsem, kar se tiče rubinje, tudi evudije, recimo še eno čebeljo drevo, ki bi znalo biti zanimivo. In zdaj v zadnjem obdobju zelo aktualno prilagajanje podnebnim spremembam. Razlogi so potem še drugi, tudi zagojenje silo prej in še marsikaj, ampak to so nekaj tisti ključni splošno znanje vzroki za vnos teh dreves. Vsekakor na njih ne smemo pozabiti, ko se pogovarjamo. Ampak, kaj se zgodi s tujo rodno vrsto, drevesno ali katerokoli drugo, ko pride v novo okolje? Najprej seveda rabi neko prevozno sredstvo, zato da premaga, zato da premaga geografsko oviro. Potem mora biti tudi okolje, kam ta tujo rodna vrsta pride ustrezno, zato da lahko tukaj preživi. Neka tropska vrsta sigurno v Sloveniji ne bo obstala razen rastlinjakov. Mora biti tudi zadosti velika populacija in omogočeni morajo biti potem še pogoji, da se vrsta lahko razmnožuje, zato da vrsta obstane nekje, da se sama pomlajuje, da se obnavljajo recimo tudi gost, če govorimo o drevesnih vrstah. Da se pa začne, ko se pa začne vrsta enkrat širiti, povzročati tudi kakšne neželene vplive, ko nam uide izpod nadzora ali pa že prej, samo še ne vemo, tista vrsta je pa invazivna, to je rodna vrsta. In ko nam ta invazivna, to je rodna vrsta izpod nadzora pobegne, nam povzroča številne težave. Tukaj pa sem malo vrnila sliko, pa ne govorimo o drevesih, ampak o problemih, ki jih imajo drevesa zaradi drugih, to je rodnih vrst. Glive napadajo jesene in vrsta, drevesna vrsta je v bistvu zelo ogrožena iz linije z naših gozdov. Upamo, da vse eno se bo obdržala, da se bo razvila neka odpornost proti jesenem na množinu recimo. Potem imamo številne zelnate vrste, ki preprečujejo pomlajevanje gozdov in so zato predvsem obvodni, popravni gozdovi ogroženi praktično brez naših posegov, brez našega vmešavanja in pomoči gozdu
pogost težko preživel tam, kjer je japonski drezin ustvaril tako podlago oziroma tako podrast, kot jo vidite tamle na vaši desni sliki. Skratka, ta gost, če se bo želel ohraniti porabo pomoč človeka in nam s tem povzročil tudi neke stroške, ki bo že delamo za to potrebno. Zdaj pa se vprašamo, kaj pa pomeni, da je tuja ruta drevesna vrsta invazivna. Kaj to pomeni, da povzroča neko škodo, kdaj to prepoznamo? Tuje rudne vrste, tudi drevesa, ali pa drevesa še posebej, zaradi ker so velika, ker tudi imajo vpliv na osončenost, spremenijo okrožene snovi. Druge snovi se lahko vlaga v sebe in druge snovi začnejo okrožiti. Spremenijo se fizikalni, kemijski dejavniki. Lahko recimo se pH spremeni, to je taka najbolj hitra in enostavna znana stvar pri iglavcih, recimo tudi v primeru dolazijo. Spremenijo se medvrstni odnosi, zaradi tega, ker so določene vrste živalske, rastlinske gljive, so vezane na določene združbe, na določene vrste organizmov, dreves, ki so v tistem prostoru. In če se spremeni drevesna sestava, se spremeni tudi sestava gljiv, sestava živali, organizmov in lahko v bistvu zgubimo pestrost domorodnih vrst zaradi tega. In tukaj smo že pri naslednji alineji in spodrivanje domorodnih vrst, če so vrste bolj konkurenčne, tiste, ki so invazivne. Pa tukaj govorimo o lubinji. Lubinja je tista prva, ki bo prevzela drugo pionirske vrste, recimo na primorskem, dolenskem. In bodo naše domorodne vrste težko pridejo do izraza tiste pionirske. Spremeni se krajina, pogled na krajina postaja uniformiran. Zgubimo identiteto lahko na ta način, ker itak bodo potem naši gozdovi enaki, kot pa recimo na Mačarskem, če sem zelo groba. Povzroča tudi gospodarsko škodo lahko, takrat, kadar zahtevamo, kadar se izkaže, da so potrebni naši posegi ali drugi posegi v sam gozd. Hkrati pa ne smemo pozabiti, da tudi pa jesen, tako kot je bilo že omenjeno v razpravi, nam zdaj dela težave, ko raste iz pločnikov in podobno in zarašča krašte travnike in je njegovo odstranjevanje izjemno zahtevno, praktično nemogoče, isto pri ljubini. Hkrati nekatere vrste lahko tudi negativno vplivajo na zdravje, vse so nekatere tudi alergene, sicer ne tako nobena drevesna vrsta, ne bi videla kot je ambrozija, so pa znane nekatere preobčutljivostne reakcije. Skratka, ko se razmišlja o tujerodnih drevesnih vrstah, je treba imeti tudi to v mislih. In kdaj zdaj vrsta postane invazivna? Najboljši je, in to je tudi gospod Brus povedal, da treba imeti tudi ceno tveganja, da treba presoditi, kakšno je to tveganje. Pri tem pa ne smemo zanemariti pomembnih stvari. Eno so lastnosti vrste, ki se lahko tudi spremenijo. Vrsta se prilagaja na neko okolje. Pri zelnatih vrstah je to relativno hitro in lahko tak pojav spremljamo za časa naših življenj, če smo pozorni. Pri drevesih gre to veliko bolj počasi. In verjetno težav, ki bomo imeli z novimi tujerodnimi drevesi, zdaj posajenih ni najbolj, ki bomo imeli mi, ampak jih bodo imeli naši potomci. Tudi parametri okolja se spreminjajo. Spreminjajo se malo zaradi podnebnih sprememb, malo pa tudi zaradi sprememb, ki jih bo ta tujerodna vrsta v samem okolju prizvočila. In pri tem je ravno pri drevesih izjemno pomembna časovna komponenta. Vrste, ki imajo visoko tveganje, zato da bi postale invazivne, to zelo hitro postanejo in to lahko opazimo in to že opažamo pri pajeseni, recimo, ki je ena taka res prikladna vrsta, zato da se te stvari prikažejo. Vrste, ki imajo pa nizek potencijal tveganja, pa ne zaznamo tiste invazivnosti takoj, ampak jo zaznamo v daljšem časovnem obdobju. Pa ne govorim tukaj o desetletjih, ampak mogoče stoletjih ali več. Lani sem imela priložnost se obeležiti konference MAPI v Pragi, kjer je
predstavila gospa Dorja Gordon analizo, kako tuje rodne vrste postajajo invazivne na Floridi. Tukaj je kar v bistvu iz fotografije njenih PowerPointov, tako je bila zadeva preko Twitterja prenašana, zato ni sporno tudi, da jo tukaj pokažem. Skratka, ona je ugotovila, da je večina tuje rodnih vrst na Floridi postala invazivna v 150 letih. Ne moramo Florido enačiti s Slovenijo, je le toplejše podnebje, je drugačno. Ampak vseeno je pa treba te stvari imeti v mislih. Ugotavljali so tudi razliko, kdaj se pokaže ta invazivnost in tisti večji graf je seveda razlika enoletnice, tiste so z modro barvo se hitro pokaže ta invazivni potencial, nekaj drevesne vrste, pa so pa tiste zelene spode, se pa to pokaže kasneje. Potem so prikazovali, tudi so nekaj analize dela na poglobljeni tudi na Češkem, tam je bil delež nižji, tako da niso bile vse, ni tako hitro kot na Floridi, Češka, Slovenija sta se bolj podobni, ampak vseeno na 200 letih je bilo kar precejšen delež tuje rodnih vrst postala invazivna, tudi drevesna. V pravi je imela predstavitev glede zahtevnosti ocene tveganja za tuje rodna drevesa tudi Anja Bindewald, ki je tudi prikazala v bistvu graf, kako je invazivnost tuje rodnih vrst odvisna od časa, predvsem pri drevesi. In zelo dolgo je tista lah faza oziroma dinamika, čas med naselitvijo, ustalitvijo in potem samim razvojem, ki traja pri drevesih 150 in več let. Zaradi tega je treba res biti previden, se drevesa imajo dolgo življenjsko, generacijsko dobo, menjajo se generacije počasi in tudi te spremembe niso vidne v danes na jutri. In tudi ona je podajala tudi, da imajo različne življenjske faze, različne življenjske stadije, različne vplive in tudi dejstvo je, da je zelo malo dostopnih podatkov. Študije se šele zdaj v zadnjih letih intenzivno delajo na tem področju, kljub temu je pa kar precej težavno. Toliko nekaj za uvod. Zdaj pa mogoče, da predstavim, kakšen pa je naravovarstveni vidik, ki se pa razvija na podlagi teh informacij, ki sem jih predstavila pred njegov vodom. Če zelo enostavim, naščilje ohranjena narava, naravni procesi, naravni ekosistemi in domorodne vrste v obodnem stanju. Zakon o ohranjanju narave temelji, varuje narava v dveh stebrih. Eno je varstvo naravnih vrednot, drugo je varstvo biotske raznovrstnosti. Če pogledamo naravne vrednote, se varuje naravne pojave, žive, nežive, neživo in neživo naravo, naravno območje, naravne ekosisteme, tudi krajino in tudi oblikovano naravo, tradicionalno. In tukaj pri oblikovanji narave seveda imajo tudi rodne drevesne vrste svoje mesto, svoj pomen, tudi v zgodovini, kot je Kristina to predstavila na primeru primorske, ki pa je različna, kot recimo gorenske. Medtem ko varstvo biotske raznovrstnosti pa temelji na ohranjanju naravnega ravnovesja. In kdaj recimo pa je naravno ravnovesje porušeno, če ga poskušamo ohraniti. Porušeno je takrat, ko nek recimo poseg uniči neko številčno in kakovostno strukturo življenjske združbe rastlinskih in živalskih vrst. Okrni ali uniči njihove habitate in uniči ali spremeni sposobnosti delovanja ekosistemov, prekine to medsebojno povezanost posameznih ekosistemov in tako naprej. Skratka, to moramo imeti, če gledamo z naravarstvenega vidika, vedno v zavesti, tudi pri vplivu tuje rodnih drevesnih vrst, da gre za naravne procese. In tukaj so izjemno pomembni medsebojni vplivi organizmov in habitatov, ki so v tistem prostoru. In če pogledamo zdaj, zakaj naravno ravnovesje?
vrste vemo, da se razvijajo v res dolgem, dolgotrajnem procesu evolucije. Tukaj ne govorimo o letih, ampak govorimo o tisočletih, milijonih let. In vrste, ki so v istem prostoru med sabo vzpostavljajo neke odnose in se vzpostavi neko to dinamično naravno ravnovesje, ki je v naravi. In ko se pojavi tujerodna vrsta, je motna, ker se ni razvijala v sodelovanju ali pa hkrati z drugimi vrstami. Organizmi znanje niso prilagojeni, ne vejo, kako odreagirati, srne ne marajo glazije, tudi mogoče kakšni drugi škodljivci ne vejo, kaj bi zdoblali, potencijalni škodljivci ne vejo, kaj bi zdoblazijo, pa kaj bi z japonskim dresnikom in s tem lahko tujerodna vrsta izkoristi priložnost za to, da je bolj konkurenčno, ker enostavno organizmi ne vejo, kaj bi zdoblali. In posledično so ogrožene domorodne vrste, ekosistemi in krajine. In s tem dejstvo tudi je, da so invazivne tujerodne vrste med najpomembnejši vzroki za upadanje globalne biodiverzitete. To je nek konsens na nivoju konvencije o biološke raznovrstnosti, o evropski strategiji, tudi slovenski. In če gremo zdaj še pogledati malo naravovarstvo na zakonodajo, pravno podlago. Zakon o ohranjanju narave v 17. členu prepoveduje naselitev tujerodnih rastlin ali živali. Seveda, vsak zakon ima izjeme in če se v postopku tveganja, presoje tveganja za naravo ugotovi, da poseg v naravo ne bo ogrozil naravnega ravnovesja ali sestavin biotske raznovrstnosti, je možna izjema. Recimo tudi za gozdarstvo in tako naprej in nekatere druge primere. Tako da tukaj možnost je, ampak ta presoja tveganja mora biti res narejena korektno, strokovno, ampak ali sploh imamo zadosti podatkov, da je res lahko taka, da bomo ugotovili, kaj se bo s tujerodno vrsto zgodilo čez 200 let. Tukaj se sprašujem. Pogosto potem tudi akti o razglasitvi zavarovanih območij prepovedujejo dodatno, recimo, vnos tujerodnih vrst. Tudi podzakonski akti pa omogočajo, recimo, določajo ohranjanje ugodnega stanja vrstnih habitatnih tipov in posledično, tako recimo na tuja območja, in posledično preko tega ohranjanja ugodnega stanja je naselitev tujerodnih vrst drevesnih tako vprašljiva. Potem imamo pa še evropsko uredbo o tujerodnih vrstah invazivnih, ki pa striktno določa popolno prepoved, poenostavljeno povedano, česarkoli za tiste vrste, ki so na seznamu, za vrste, ki zadevajo unijo. In zdaj, če pogledamo, za katere drevesne vrste velja prepoved vnosa, gojenja, razmnoževanja, prodaje, izmenjava in tako naprej, in hkrati nalaga državam članica tudi odstranitev, če je mogoče, oziroma vsaj obladovanje, ni veliko, da bi se na tem seznamu, ampak nekaj pa jih je, nam zelo dobro znanje deli, ki pa jesem, ki je tudi v Sloveniji precej razširjen, vem za izjemne težave, za kacijo, ki jo imajo v sredozemlju Portugalska, Španija, hkrati pa so na seznamu še kitajski lojevec, ki imate tukaj na desni sliki, mehiški mestic, ki je v spodnji fotografiji, pa vzhodni bakarijski, ki je mogoče malo bolj vrhovna vrsta. To so malo bolj toplodobne vrste, predvsem mestiti bakarijski, najprej pri nas morda ali pa s podnebnimi spremembami ne bodo imene težave, ampak vseeno njih ne bomo mogli. In če poskušam na koncu nakratko povzeti ta naravovarstveni vidik, v naravovarstvu mnogokrat se uporabljamo in tudi tukaj načelo previdnosti. Preden nekaj rečemo, ja, to pa lahko, moramo zagotovo vedeti, da to ne bo povzročilo negativnih vplivov. Pri drevesih je zelo težko oceniti dolgoročen razvoj in vplive.
domorodne vrste drevesne so dobro prilagojene v okolju, tuje rodne pa predstavljajo motnjo. In vprašanje je, ali je prilagajanje podnebnim vrstam sprememba res mogoče samo s tuje rodnimi drevesnimi vrstami, ali je tukaj mogoče priložnost tudi dati vrstam, ki so že nekje na robu razširjenosti Slovenije, pa se morajo samo se bodo same, mogoče tudi z malo našo pomočjo, samo razširile njihov areal razširjenosti, recimo nekatere dobroljubne vrste. Ob tem se treba zavedati, da podnebne spremembe ne malokrat povečujejo tveganje za to, da vrsta postane invazivna, oziroma že invazivnim vrstam omogočajo še boljše širjenje, še širjenje na še večje območje, recimo pri lovini. Drug vidik, drugačen pogled je pa seveda tudi glede gojenih dreves v urbanih središčih, kjer ni mogoče, da pobegnejo v okolje, v gozdove, ampak je pa potreben popoln nadzor. In če zaključim, previdnost je mati modrosti in tako naj bo tudi pri tujerodnih drevesnih vrstah. Hvala lepa.